nekako odkar sem na nek tej svoji poti od novembra lani, imam tudi prav ambulanto za svetovanje z področja pač težav v menopavzalnem prehodu in v pomenopavzi. Tudi kar nekaj predavanj sem že imela, predavam v bistvu kjerkoli me povabijo, predvsem želim to razširiti na splošno med žensko populacijo. Mogoče bi bilo fajn tudi moško, zato da vejo, kaj se nam v bistvu dogaja. Te definicije so lahko na nek način problematične in sicer zaradi tega, ker menopavzo vedno naslavljamo kot obdobje. Menopavza pa ni obdobje, a ne? Menopavza je definirana kot zadnja menstruacija v življenju ženske. Tako kot je menarha prva menstruacija, ne, ki jo dekle dobite nekje med 11. in 14. letom, tako je menopavza v bistvu zadnja menstruacija. Sama menopavza, ki se nekaj, da za žensko ni toliko pomembna, je pa v bistvu zelo pomemben podatek za ginekologa, in sicer zaradi tega, ker ženska v obdobju po menopavzi ne sme več krvaveti. Kar pomeni, da mora ginekolog vsako krvavitev po unih 12 mesecih prekinitve vedno opredeliti, ker je to lahko znak raka telesa maternice. Hkrati je pa ta podatek, kdaj je prišlo do menopavze, pomemben tudi iz stališča predpisovanja hormonske nadomestne terapije, če jo ženska potrebuje, zaradi tega, ker je hormonska nadomestna terapija definirana kot varna, če jo predpišemo prej kot v 10 letih od menopavze. To je pa to obdobje menopavzalnega prehoda, oziroma včasih smo rekli perimenopavza. To je pa obdobje, ki se začne lahko 7 do 10 let prej. Kar pomeni, da če sva rekla, da je normalno obdobje, normalen čas, ko gre ženska v menopavzo med 45 in 55 letom in od 45 odštejeva 10, pomeni, da se te neki začetni simptomi pri ženski lahko začnejo pri 35 letih. In zato je pomembno, da ženske sprejmejo to, da menopavza ni nekaj, s čimer se bo ukvarjale po 50. Ta najbolj povedan podatek, kdaj bo šla ženska kdaj bo doživela menopavzo, je kdaj je šla v menopavzo mama. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem Ajku podcastu. To pot na temo menopavze in menopavznega prehoda. V gostih imam gospo Marušo Strgulc iz Zaplane, zdravnico in specialistko ginekologije in porodničarstva ali porodništva, se pričujem, o kateri bova spregovorila na to temo. Sicer bo govorila bolj ona, jaz bom bolj spraševal, ampak mislim, da bo še toliko bolj zanimivo, ker je področje zelo slabo obdelano. Veliko je neznank ali pa napačnega prepričanja pri ženskah. Mislim, da tudi pri moških, ki potem ne razumejo najbolj dobro, kaj se ženskam dogaja, in ima pa ta menopavza lahko kar tak strašljiv prizvok. In v Ajku podcastu težimo k tem, da ljudje več zvejo o določeni tematiki, sploh taki, ki je pomembna za njihovo življenje. In sama menopavza kot proces je nekaj, kar se zgodi čisto vsaki ženski, se mu ne da izogniti. In je dobro, da se zve, kakšen je pogled, kakšne so izkušnje, kakšne so definicije, da boste bolj poznali sebe in s tem tudi, zakaj je danes tako ali pa kaj vas čaka v prihodnosti. Sploh, če ste ženskega spola, deloma pa seveda tudi moškega. Ker bolj ko moški razumemo, po kakšnih principih delujejo ženske, lažje in boljše smo z njimi in bolj sodelujemo z njimi, kar je pa za vse dobro. Tako da lepo pozdravljena v podcastu in prosim na začetku, če na kratko poveš kaj več o sebi, da te ljudje malo začutijo. Najprej najlepša hvala za vabilo. Sem zelo vesela, da sem danes tukaj. Ne glede na to, da je od Zaplane do Brežic kar dolga pot, ampak je bila prijetna. Ko sem si malo uredila misli po dopoldanski ambulanti. Tako kot sem že predstavil, jaz sem Maruša Strgulc, sem specialistka ginekologije in porodništva. Nekako delam na področju ginekologije zdaj skoraj 20 let
specialistka sem od leta 2012 do lanske jeseni, sem delala v Splošni bolnišnici Jesenice, kjer sem službo za ginekologijo in porodništvo zadnje 2 leti tudi vodila. Potem sem pa nekako lani v jeseni zaradi mojih osebnih stvari, ki so se mi dogajale in v bistvu predvsem zaradi tega sem se odločila, da moram narediti nek korak naprej, pa mogoče tudi nazaj, zato da bo moja pot naprej drugačna pa boljša zame. Menopavza me je nekako poiskala, predvsem se mi je začelo dogajati, da so ženske kakšno leto, 2 nazaj v ambulanti mi začele postavljati vprašanja, na katere ne, da nisem imela odgovora, ampak v bistvu nisem vedela, kaj me sprašujejo. In sem vedela, da tukaj mora biti en velik manko in načeloma sem jaz človek, ki saj mislim, da sem naštudirana, da sem poglobljena v področje, s katerim se ukvarjam, ampak tukaj sem bila pa res bosa, ne morem reči drugače. In sem najprej posondirala malo pri kolegih, a sem sam jaz problem ali je to splošno, in sem ugotovila, da na splošno je v bistvu pojem menopavze kot take zelo, zelo slabo nekako zajet v naš področje. Tudi ko sem šla gledat literaturo, ko sem jo študirala za izpit, pa leta 2012, o menopavzi je bilo zelo, zelo malo, ne glede na to, da smo obravnavali neke zelo redke zaplete, če govorijo tekom nosečnosti, ali pa neke zelo, zelo redke rake, ki se lahko pri ženski pojavljajo. O menopavzi, ki pa tako, kot ste že prej videl, bi rekel, ne, ki pa dejansko zadane vsako žensko, ne moreš se izogniti, ni nekaj slučajnega, jo bom dobila, ni opcijska, to pač tako je. O tem pa v bistvu nič. In tudi, ko sem šla potem gledati neke te preventivne programe, ki jih imamo, ali pa neke vprašalnike, ki so, da bi nekako posodiral, a ima ženska težave, nič. In potem sem začela večkrat raziskovati in sem ugotovila, da nismo Slovenci edini, da je dejansko povsod po svetu nekako tako, da je to neka zapostavljena tema, so se pa, in iz tukaj so potem izhajala ta vprašanja pač mojih pacientk, ki so si pa želele poiskati odgovore na težave, ki so se jim pojavljale, da so prišle do določenih informacij, ker so se nekako 5 jih imam jaz zdaj trenutno nekako znanstvenici in zdravnic, ki so se izpostavile predvsem na nekih družabnih medijih in začele govoriti o tej temi. Zanimivo je, da kar nekaj od njih so začele o tej temi govoriti, zato ker so same imele težave in so potem same zase iskale in so nekako odkrile filt, ki je bil popolnoma nepokrit. In ko sem jih začela slediti, sem videla, da je to področje, ki ga moramo definitivno nasloviti tudi v Sloveniji. Tako da zdaj nekako, odkar sem na tej svoji poti od novembra lani, imam tudi prav ambulanto za svetovanje z področja pač težav v menopavzalnem prehodu in po menopavzi. Tudi kar nekaj predavanj sem že imela, predavam v bistvu kjerkoli me povabijo, predvsem želim to razširiti na splošno med žensko populacijo. Mogoče bi bilo fajn tudi moško, zato da vejo, kaj se nam v bistvu dogaja. Ja, ker pri moških menopavza je običajno nekaj negativnega. Ja, pa saj tudi pri ženskah, a ne, je to nekaj negativnega. Se mi zdi, da mi itak nergamo v moških očeh ali prej ali pol, mogoče pol še večkrat več, a ne. Ampak tista prav pot, če pa greva, je pa tako, da sem potem, ko sem ugotovila, da dejansko nimam neke literature slovenske, a ne, v tem, razen ena zelo drobna knjiga profesor Medenove iz leta 2003, in potem sem šla v London na eno izobraževanje in tam se mi je res svet odprl, no, ker sem videla, koliko je v bistvu to široka tema in koliko enih stvari je, o katerih bi mogli bistveno več govoriti. Upam, da bo tudi ta podcast ena košček sestavljanke. Ja, jaz mislim, da bo. Če začneva kar na začetku, kako bi na kratko opredelila menopavzo pa menopavzni prehod? Ja, te definicije so lahko na nek način problematične in sicer zaradi tega, ker menopavzo vedno naslavljamo kot obdobje. Menopavza pa ni obdobje, a ne, menopavza je
definirana kot zadnja menstruacija v življenju ženske. Tako kot je menarha prva menstruacija, ki jo dekle dobite nekje med 11 in 14 letom, tako je menopavza v bistvu zadnja menstruacija. Za prvo veš, da je bila ta prva, Za ta zadnjo, pa ker ne moreš vedeti, da veš, da je bila mislim, da bo ta zadnja, gre pa v bistvu za to, da jo določiš za nazaj. Kar pomeni, da sploh zahodnjaki menopavzo definirajo kot tisti dan, ko je preteklo 12 mesecev od tvoje zadnje menstruacije. In v bistvu sama menopavza kot taka za žensko niti ni tako pomembna. Pomembno je tisto obdobje prej in potem. Zdaj, povprečna starost pri menopavzi je nekje 51 let, da govoriva pa o normalnem obdobju, je pa to nekje med 45 in 55 letom. Če ženska doživi menopavzo prej, se pravi med 40 in 45 letom, govorijo o zgodnji menopavzi, pa to je še zmeraj okej. Kar je pa pred 40 letom, gre pa v bistvu za predzgodnjo odpoved jajčnikov, tisto je pa v bistvu čisto druga pesem in druga obravnava. Sama menopavza, ki se nekaj, da za žensko ni toliko pomembna, je pa v bistvu zelo pomemben podatek za ginekologa, in sicer zaradi tega, ker ženska v obdobju po menopavzi ne sme več krvaveti. Kar pomeni, da mora ginekolog vsako krvavitev po unih 12 mesecih prekinitve vedno opredeliti, ker je to lahko znak raka telesa maternice. Hkrati je pa ta podatek, kdaj je prišlo do menopavze, pomemben tudi iz stališča predpisovanja hormonske nadomestne terapije, če ženska potrebuje, zaradi tega, ker je hormonska nadomestna terapija definirana kot varna, če jo predpišemo prej kot v 10 letih od menopavze. Tisto, kar je pa ključno za ženske in tisto obdobje, s katerim se jaz dejansko najbolj ukvarjam in tistega, kar bi hotela najbolj nasloviti, je pa v bistvu to obdobje prej. To je pa to obdobje menopavzalnega prehoda, oziroma včasih smo rekli perimenopavza. To je pa obdobje, ki se začne lahko 7 do 10 let prej. Kar pomeni, da če sva rekla, da je normalno obdobje, normalen čas, ko gre ženska v menopavzo med 45 in 55 letom in od 45 odštejeva 10, pomeni, da se ti neki začetni simptomi pri ženski lahko začnejo pri 35 letih. In zato je pomembno, da ženske sprejmejo to, da menopavza ni nekaj, s čimer se bo ukvarjale po 50. To je nekaj, s čimer se morajo začeti ukvarjati okrog 40 leta ali pa rajš kakšno leto prej, zaradi tega, da si bojo naredile dobro zalogo izkušenj, idej in zdravja, zato da bojo lahko potem zdrave v starosti. Pa še ena definicija, ki nismo omenila, to je pa pomenopavza, to je pa seveda to obdobje po zadnji menstruaciji, ki traja lahko več kot tretjino našega življenja, kar je v bistvu zelo veliko in je tudi to ena redkost v živalskem svetu. Zelo malo živali živi toliko časa v menopavzi, večina samic sesalcev par let po menopavzi umre, mi pa ne. Ja, je že važno za nekaj, ne? Kak pa povezujejo ves ta proces menopavze z genetiko pa življenjskim slogom ženske ali pa okoljem, v katerem ženska živi? V bistvu je ta najbolj poveden podatek, kdaj bo šla ženska kdaj bo doživela menopavzo, je kdaj je šla v menopavzo mama. To je v bistvu to. Iz tega ven so v bistvu pokrila oboje, kar ste rekel, ker nekako način življenja mame bo vplival tudi način življenja hčere, hkrati pa seveda tudi še genetika tukaj zraven. Ampak če bi hotela nekako dobiti približno sliko, kdaj bo neka ženska šla v menopavzo, je najbolj, da vprašam, kdaj je šla mama. Res je sicer, da se tle neka odstopanja gor in dol, v smislu, koliko je imela otrok, koliko časa je dojila, a je bila na kombinirani hormonski kontracepciji, v končni fazi je imela kakšno operacijo na rodilih, ampak tisti podatek je dejansko najbolj povedan, kdaj je šla v menopavzo mama. Pa opažate vpliv sodobnega načina življenja na ta proces, da se spreminja, da je drugačen,
ali pa recimo to, ko poročajo o vedno višjih koncentracijah snovi, ki imajo na telo podoben vpliv kot estrogen? To je v bistvu zanimivo, zato ker ni neke velike spremembe v povprečni starosti, ko gre ženska v menopavzo. Sigurno vse te snovi vplivajo na marsikaj drugega. Jaz mislim, da imajo bistveno večji vpliv na kvaliteto jajčnih celic, ne pa na samo število. A ne? Ker če greva na to, zakaj se sploh menopavza zgodi, menopavza se zgodi zaradi tega, ker zmanjka jajčnih celic. A ne? Ženske smo poleg vsega drugega različne od moških tudi v tem, da se mi rodimo s končnim številom svojih zarodnih celic, v našem primeru jajčnih. In še ena stvar, ki je zelo pomembna, je ta, da se zarodne celice, se pravi jajčne celice, v začetku razvoja v maternici razvijajo izven našega telesa. To je čez tiste, ki smo bile noseče, ki smo videli sliko, svojega, prvo sliko, ki greš ginekologu, ki ti potrdi nosečnost, se vidi slika plotka, kjer ponavadi se že vidi, da srček utripa, gor je pa en tak krogec, ki je ena polna luna, v bistvu prazna luna zgleda, samo da ima krancelj. In to je rumenjakov mehurček. In v tem rumenjakovem mehurčku se v bistvu začetno razvijajo naše zarodne celice in so kar nekaj prvih tednov razvoja ploda izven telesa. In se šele potem, po nekem vodu, ki mu rečemo alantois, počasi prestavljajo noter v samo telo in se pač naselijo v narekovajih v jajčnike. In nekje v 6. tednu nosečnosti je teh jajčnih celic okoli 4 milijone. Ko se rodimo, jih je samo še 1 milijon. Ob menarhi, ko smo se že prej naučili, da je to prva menstruacija, nekje med 11. in 14. letom, jih je nekih 400 000. Potem se pa začnejo te naši slavni menstrualni ciklusi, ki jih ima ženska v povprečju v življenju okrog 400. Ampak tudi v vsakem posameznem ciklusu ne propade samo ena jajčna celica oziroma se oplodi, če zanosimo, ampak gre cela kohorta se aktivira in to jih je ponovadi okoli 1000 na ciklus. Do menopavze pride takrat, ko je v jajčnikih manj kot 1000 jajčnih celic. Pri tem, da je en tak lahko strašljiv podatek, sploh glede na to, da vemo, da zelo raste povprečna starost žensk po rojstvu prvega otroka. Pri 30 letih imamo samo še 4% in pri 40 samo še 1% jajčnih celic. Te hormonski motilci, na katere ste prej pač nekako namignil, pa mislim, da predvsem in tudi ostali toksini in stvari, ki jih vnašamo tako s hrano, z zrakom in s kozmetiko, pa se mi zdi, da bolj vplivajo na samo kvaliteto jajčnih celic. In kakšni so potem, se pravi, telesni simptomi, ko zmanjka jajčnih celic, pa se zniža estrogen? Zdaj, tisto, kar se mi zdi, da bi bilo bolj začeti, bi bilo, kakšni so simptomi takrat, ko začne estrogen postopno padati. A ne? In to je to obdobje menopavzalnega prehoda, ko estrogen noro niha. Postopno, ni tako, da bi nekako po neki krivulji šel proti nuli, ampak enostavno niha gor in dol in postopno ob tem nihanju tudi pada. In to nihanje je tisto, ki da res širok nabor znakov in simptomov. Pa vsi ti simptomi dejansko izhajajo iz tega, ker estrogen nikakor ni samo spolni hormon. Jaz mislim, da je to huda žalitev, da mu tako rečemo, ker vpliva dejansko na celo telo. In je en zelo močen protivneten faktor v telesu, ima neverjeten vpliv na možgane, na centralno živčevje in ravno tukaj se začnejo ti prvi znaki. To je čas, ko imajo ženske še popolnoma normalne in redne cikluse. Se pravi, ni še nobenega efekta direktno na rodila, razen mogoče kvaliteta jajčnih celic. Ampak simptomi se pa že pojavljajo. In ta prvi so v bistvu simptomi centralnega živčevja. Tle govoriva predvsem o tesnobi, anksioznosti, o motnjah spomina, motnje spanja. Značilno je, da ženska ali zvečer ne more zaspati, če pa zvečer zaspi, se pa zbudi ob 2-3 zjutraj. Dolg časa so to motnjo spanja
povezovali samo z vročinskimi vplivi in vročinski vplivi so bili eden ključnih simptomov, zaradi katerih so se sploh v menopavzi pogovarjali. In ja, je eden od, ampak to je simptom, do katerega pride v poznem delu menopavzalnega prehoda, ponovadi tam 1 do 4 leta pred menopavzo in tiste ženske, ki imajo težave s tem, vem, da so pač zelo uboge in je težko, ampak je pa kljub vsemu to eden od manj problematičnih znakov, a ne? Ker vsa ta simptomatika nevrološka, ki sem jo omenila, je v bistvu zelo zahtevna za žvedzno, sploh, ker je to nekje obdobje med 40-45 let. Kakorkoli obrnemo, takrat otroci še niso prav veliki, v službi si nekako na vrhuncu, odnos se lom, a ne, če nisi prej kaj dosti vlagal, in da se ti še vse to dogaja, ko dejansko začneš razmišljati, a se meni meša, a je z mano kaj narobe, in to je tisto, kar bi jaz rada ženskam dala, ne. Tle gre v bistvu za to, da se dejansko spreminja način delovanja možganov, tako kot se je spreminjal v obdobju pubertete, tako kot se je spreminjal v obdobju nosečnosti in poporodnega obdobja, gre tukaj za isto. In je treba pač čez ta obdobje iti in pol je boljše. Tako da še enkrat, ta prvi znaki so v bistvu čisto nevrološki, nič kaj drugega. Potem se pa seveda začnejo druge stvari. Tle gre pa lahko za bolečine v sklepih, vse kronične vnetne bolezni se poslabšajo ravno zaradi tega močnega protivnetnega učinka estrogena. Tako da lahko se na primer poslabša astma, poslabšajo kronične vnetne črevesne bolezni, poslabšajo neka avtoimuna obolenja ali pa se pojavijo na novo, če so prej nekje v tišini tlela, a ne. Zelo značilno je ta sindrom zmrznjene rame, a ne, to je v bistvu adhezivni tendinitis, se mu reče strokovno. Gre za to, da ženska enostavno ne more več normalno z ramo funkcionirati, ne moreš dvigati nekega kozarca iz višje poličke, ne more si modrca zapeti, take stvari. In sama fizioterapija in terapija tega obolenja je v bistvu zelo problematična. In če bi v nekem začetnem obdobju vedeli, da gre tle za v bistvu pomanjkanje estrogena in da ženske to vejo, da vejo, kaj lahko naredijo, bi bilo bistveno lažje, a ne. Problem je tudi, to je tisto, o čemer se tudi kar veliko govori, je na primer težava z vzdrževanjem oziroma pridobivanjem mišične mase in pa kostna gostota, a ne. Osteoporoza je zelo problematična v samem postmenopavzalnem obdobju, ker naše kosti so, hvala Bogu, tako narejene, da se celo življenje razgrajujejo pa obnavljajo, a ne, zato, da so kvalitetne. In estrogen ima zelo ključno vlogo tukaj. Ko ga enkrat ni, je pač razgradnja večja in zaradi tega pride do pač poroznih, bolj krhkih kosti. Zato moramo tukaj dati pač telesu nek drug stimulus, da bo pač se to ohranjalo, tako na nivoju mišične mase, kot na nivoju pač kvalitete kosti kot take. Še en tak znak je, ki je ki velikokrat ženske pripelje k meni v ambulanto, je povečanje telesne teže. Tle gre v bistvu za to, da se presnova zelo spremeni, kar pomeni, da naše celice niso več toliko dovzetne za aktivnost inzulina, ki je hormon, ki ga izloča trebušna slinavka, zaradi tega, da nekako spusti nivo krvnega sladkorja, potem, ko nekaj pojemo. Temu rečemo inzulinska rezistenca in ker pač sladkor ne more iti v celice, ker ni več, kot da ključavnica ne bi delala, a ne, ostane v krvnem obtoku, se pravi, nekam ga je treba dati, ga zapakiramo lepo v maščobo in včasih je potem bil ta maščoba shranjena v predelu bokov, če se je tam že vse napolnilo, smo šli na roke, mogoče na obraz, skratka, ženske smo bile nekje v obliki hruške. Potem, ko pa estrogen pada in je to vedno slabše, se začnemo spreminjati v jabolček. Zaradi tega, ker se bistveno poveča količina visceralnega maščevja. To je tisto maščevje, ki je noter v globini, v sami trebušni votlini. To je ni špehec, ki ga v bistvu primaš, a ne, ampak je not globok. Tako. In problem tega tle ni estetski. Ženske pridejo ker jih estetsko moti. Gre za to, da je ta maščoba, ki jo rečemo visceralna maščoba, zelo aktivna in ona še dodatno izloča
tako vnetne snovi, kot direktno vpliva na metabolizem v jetrih. In potem te pokličejo referenčno v ambulanto in daš kri in isto ješ, isto športaš, nič ni se dramatičnega zgodil. Pa je sladkor višji, pa je LDL, po domače ta slab holesterol višji, trigliceridi so višji, pa še tlak je šel gor, odkje, a ne? In to je to. To so te stvari, ki so nekako ključne. Pol je pa še suhost las, suha koža, akne se lahko pojavijo, tudi če jih prej nikoli ni imela. Pa moram iti pa, zdaj sem cel telo obdelala, moram iti pa vsem še na moje področje. Je pa potem še področje sečil in rodil. Tukaj gre pa, to se vseeno mogoče majčkeno kasneje pojav, tle gre pa za to suhost nožnice, ki v bistvu zaradi pomanjkanja estrogena pride do stanjšanja sluznice v nožnici, zato imajo ženske pekoč, srbeč občutek, boleče spolne odnose. Zelo velikokrat pridejo ženske, ki so bile pri porodu prerezane, da so imele epiziotomijo. Ta epiziotomijska brazgotina rata bistveno bolj občutljiva. Tako da je to tudi lahko eden od razlogov, da gre libido dol, ker enostavno pač spolnost ni več taka, kot je bila. Hkrati pa, ker so sečila zelo blizu, tudi sečni mehur kot tak je odvisen od estrogena in v bistvu sluznica v samem sečnem mehurju rata bolj hitrejš nadražena. In tukaj pa pride do prekomerno aktivnega sečnega mehurja, to pa pomeni, da se bo detruzor, ki je mišica v steni mehurja, začel hitreje škrčati, še preden bo mehur poln. To pomeni, da hodijo ženske pogosto na vodo, po definiciji več kot 8-krat dnevno, da morajo iti takoj na vodo po tistem, ki jih na stranišče prime in da hodijo lulati tudi po noč. Tako da te simptomatke je ogromno. Poveča verjetnost, da pride do krvi v urinu? Ne, to v bistvu nima veze. Kri v urinu je pogojena ponovadi z vnetjem, lahko tudi z kamnom, ampak da bi pa samo zaradi tega pa absolutno pa ne. Je pa zato, ker je v bistvu, ker so simptomi zelo podobni kot pri vnetju mehurja, se pravi, pogosto gremo na vodo, pomalo grem lulat in ker je sluznica zunanjega spolovila in nožnice stanjšana, jih potem peče, ko že lulajo, zelo velikokrat dobijo antibiotik, ki ga v bistvu sploh ne rabijo. Ne? Je pa tle en tak čisto enostaven, ampak ključen vprašanje, a vas peče, preden greste lulat, a polka voda že steče ven. A ne? Ker tukaj zapeče, ko pa gre razlika, preko in je bistvena razlika. A ne? Kako pa ta, se pravi, več maščobe v trebušni votlini pol vpliva na delovanje ledvic pa jeter? Za jetra sem že omenila, ne, pri jetrih v bistvu gre za to, da direktno metabolno vpliva na jetra. Tudi to je tisti tipičen izvid, ki ga vidiš, ki ga prebereš, ki gre nekdo na zamaščena jetra. Ne. Tukaj v bistvu se sama presnova v jetrih se spremeni in se potem še dodatno poslabšujejo v bistvu vsi dejavniki tveganja za ostale kronične bolezni. Kar se tiče pa ledvic, pa se ne bom delala pametno, ker nisem v bistvu nikoli zasledila, da bi direktno vpliv maščobe na sama ledvica bil. Je pa sigurno vpliv na ledvica ta, da estrogen ima tudi vpliv na samo žilje. A ne? In sicer deluje tako, da žilje nekoliko širi. In ko ga je manj, gre skupaj, kar pomeni, da se dvigne krvni tlak in to ima vedno vpliv tudi pač na sama ledvica. Pa še enega sem pozabila, je pa vpliv na samo na srce. Srce je en tak krasen organ, ki ima svoj lasten živčni sistem, se pravi, srce samo proži impulze, kakšno frekvenco srca bomo imeli in eden od teh vozličkov, ko to dela, je sinoatrialni vozel, ki ga estrogen zelo lepo umirja in ki ga je manj, pač tega ni več. In to je v bistvu eden od pogostih razlogov za obisk urgence. Ženske stare okrog 45 let, nenadno hitro bitje srca, teža v prsih, ona misli, da ima infarkt, v bistvu pa to ni to. Ampak zelo velikokrat gre s pomirjevalom iz urgence. No. Ja, mislim, vprašal sem za ledvice zato, ker so tak spužvast organ, ne? Zdaj, če je manj prostora v trebušni votlini, bi pa po logiki ledvica bila vedno bolj stisnjena, ne? Se zmanjša in je pa verjetno tle je vseeno tako, ne, da ledvica, rečemo, leži retroperitonalno, se pravi, je vseeno malo zaščitena, ker je izven tega direktnega nekako stika za samo trebušno votlino, kjer se ta maščoba nahaja.
Kako pa to vpliva na splošno življenje ženske, sploh recimo na delovnem mestu ali pa v vsakdanjih opravilih? Ja, tle ena stvar, ki sem jo že prej omenila, je to, da se ženska velikokrat sama začne spraševati, a je z mano vse okej. Ker se dejansko spremeniš. In je logično, da se. Tudi prej sem že malo nakazala na te 3 obdobja. Liza Mosconi je v bistvu meni zelo ljuba znanstvenica, ona je nevroznanstvenica, ona se ukvarja predvsem z preventivo Alzheimerjeve bolezni, je zelo aktivna na področju tega, da je treba preučevati ženske kot take, da ni celotna znanost namenjena pač moškim, pa ne mislim, da je namenjena moškim zato, ker me ne bi bile vedne preiskovanja, ampak gre za to, da je narediti eno študijo na moških dejansko cenej kot na ženskah, zaradi tega, ker pri nas mora biti toliko več, ker je treba še ciklus upoštevati. Skratka, in ona je v bistvu začela te stvari zelo intenzivno raziskovati, tudi ugotovila te spremembe pretoka aktivnosti možganov v času menopavze, ker je slikala ženske prej in po, ampak je zelo lepo razdelila nekako ta 3 dogodke, ki se zgodijo ženskam v življenju in ki vse 3 pripeljejo do tega kaosa, ki potem v glavi je. To je v bistvu puberteta, poporodno obdobje in pa perimenopavza. Ker se dejansko, da bi predalčke pospravljala, najbolj mi je všeč ta, ko ona puberteto razloži. Se pravi, ko pride dekle v puberteto, nekje med 11 in pa 14 letom, je ona v bistvu ne rabi več zdaj zavestno razmišljati, da mora pogledati levo pa desno, ko bo šla čez cesto. Tudi v bistvu ve, da bi se mogla obleči, če je zunaj mraz. Sicer ponavadi se ne, ampak se je zavestno odločila, zato ker pač to ni več moderen ali karkoli. Ampak so določene stvari, ki jih ne rabi več se zavestno spomniti, ker so v podzavesti in grejo lahko ad acta. Kar pomeni, da se predalčki praznejo. In jih se praznijo zaradi tega, da jih bo lahko napolnila z drugimi stvarmi, v smislu, kaj bi jaz rada v življenju bila, kakšen bo moj odnos s starši, zdaj bom jaz ratala samostojna, kaj bi rada delala, ko bom, ne vem, odrasla, kako bom navezala neke socialne stike, kdo je moj prijatelj, kdo ni. In ta obdobje, ko se vse to dogaja, ko pospravlja predale, je v bistvu zelo konfuzen v glavi in vse mame in očetje, ki imajo najstnike doma, pač vejo, kako to je. In zelo podoben se zgodi v obdobju med nosečnostjo in po porodu, ker takrat gre pa ženska skozi obdobje, da daš pa lahko, takrat moraš pa dati nekako ta svoj zdrav ali pa nezdrav egoizem na stran, zaradi tega, ker takrat pa rabaš ti v te predale napolniti, skrbela bom za otroka, po noč bom ostala, dojiti ga je treba, a ne, spet. In ko gremo pa... Druga funkcija. Tako, druga funkcija. In ko gremo pa v obdobje perimenopavze in postmenopavze, se pa to spet zgodi. In to je toliko intenziven proces v glavi, da dejansko se moraš tudi ti kot oseba, kot ženska, nekako navaditi na to, da si druga in drugačna. In v vsem tem času se lahko zelo skrhajo odnosi doma. In to je tisti velik vpliv na nekako osebno življenje. Tudi študije so pokazale, da je kar nekaj ločitev je pač razlog v tem. Tle mislim, da je Mindy Pelc o tem zelo veliko govorila, ker če ti še sama ne veš, a je zdaj z mano vse okej, kako boš potem sploh s partnerjem to skomunicirala, a ne? In zato se mi zdi take stvari, kot je ta današnji pogovor, pa vse to, kar zdaj nekako vlagamo v to, da se bomo začeli zavedati, kaj se dogaja, da upam, da bomo kakšen zakon rešili. Osebno mislim, recimo, da je ta tema toliko zapostavljena tudi zaradi tega, ker se toliko poudarja ta mladost, ne? Pa večno mlad in pa menopavza nekako ni toliko privlačna. Je mogoče nekaj, kar bi najraje videli, da ne bi imeli, ne? Je sicer neizogibno, ampak poskušamo to nekako prelagati na kasneje, ker danes vidimo na veliko področjih v življenju imamo isti princip, ne? Če nam nekaj ni fajn videti, poskušamo to brcamo dol proti koncu, samo enkrat prej se pride, ne? In seveda, ker obračamo pogled stran od tega neprijetnega dogodka, ki nas, oziroma ki vas vse čaka,
Seveda, pa tudi glede na to, kar ste že do zdaj povedala, je več kot očitno, da menopavza tudi močno vpliva na moške, ne, ki imajo ženske, ki so v tem procesu. Tako da seveda ne vpliva samo na ženske, tako, ne, ampak vpliva tudi na moške, ne samo v partnerskih zvezah, ampak tudi recimo v službah, ne, ki imajo sodelavke, ali pa so one njihovi nadrejeni, ali pa so oni njim nadrejeni in zdaj, če ne poznajo teh procesov, najlažje rečeš, da tukaj nekaj ni v redu, ne, ali pa poskušajo eni in drugi to čim bolj odmikati stran in pa se ne urejuje pravočasno in pa se spremenila v veliki problem. Ne. Kar se tiče vpliva menopavze na delovno mesto, tle se tudi stvari, moram reči, da kar premikajo, sicer pri nas še ne, ampak določene države, vem za Anglijo, Irsko, Avstralijo, Novo Zelandijo, one imajo prav že nekako priporočila za delodajalce, kako naslavljajo ta problem. Tudi vedno več se dogaja to, da želijo imeti kot nek coaching v okviru firm, zaradi tega, da se pač nekako ozavešča in da se v bistvu razbije ta mit, ker so stvari v bistvu zelo enostavne, a ne. To so take, ne vem, tiste ženske, ki imajo težave z oblivi, jim je pač treba prilagoditi prostor, a ne. Fajn je, da ženske vseh generacij vejo, kaj menopavza je, zaradi tega, da neka punca pri 25 ne bo svojo sodelavko pri 50 grdo gledala, zato ker bo ona okno zapirala pa odpirala. Take v bistvu zelo enostavne stvari, ampak moraš vedeti v kontekstu, zakaj se to dogaja. Tako da ja, po svetu se to že dogaja. Jaz sem tudi zdaj nekako dala pobudo, da bi šla v podjetja, da začnem tudi tam nekako to širiti, ker sploh angleška pa irska študija sta pokazali, da 10% žensk odpoved v tem obdobju. Pa ne zaradi tega, to ni malo. Pa še izkušene so, ne. Tako je, pa ne zaradi tega, ker ona v bistvu sploh ne bi bila sposobna več delati, ampak zaradi tega, ker je po en stran je naroden povedati, kaj se ji dogaja, tudi ko javi bolniško, kar jo ne pove, kaj je razlog za to, in potem se pač rajš umakne. A ne? Ali pa izločijo. Ne? Ali pa izločijo. Treba je pa vedeti to, da je to samo eno obdobje. Potem bo pa, če se zdaj v tem času menopavzalnega prehoda, da delodajalec ne bo potrudil za te svoje delavke, bo pa v bistvu na račun tega izgubil zelo, zelo izkušene. A ne? Ker to so pa vseeno ženske, ki so že toliko in toliko časa delale, ki izkušnje imajo. In treba je vedeti tudi to, pol, ko smo mi enkrat postmenopavzalne, takrat ni več odsotnosti zaradi tega, ker so majhni otroci. Ja. In če jim boš dal takrat kredit v tem času, da bo lahko nekaj naredila zase, bomo v bistvu tudi v tej obdobju, ne bom rekla v starosti, v obdobju po 50 letom, bistveno bolj zdrave. In v končni fazi mi v času po menopavze delamo vsaj še 15 let in to je zelo veliko. Tako da je smiselno v tem obdobju menopavzalnega prehoda dati majčkeno več posluha ženskam, da si mogoče, če je delo tako, da si večkrat lahko zbere, da dela od doma, da si lahko vzame kakšen dan off, takrat, ko res ne gre, ker boš v bistvu s tem naredil si eno res lepo zalogo za naprej. A ne? Ampak moramo pa vedeti, o čem govorimo, tako eni kot drugi, zaradi tega, da bomo to lahko realizirali. Če bi mogla napisati priročnik za delodajalce ali pa za podjetja o menopavzi, ker če ne vejo, niti ne morajo nič narediti dobrega. Ne? Jaz mislim, da že samo to, da bi nas pustili, da jim predstavimo mogoče v nekem predavanju, kako in kaj bi bilo začetek dober. Knjiga je predolga, pot moramo prej rešiti. Ja, no. Kaj pa lahko vsaka ženska sama naredi, da zmanjša ali pa celo prepreči neželjene posledice padanja estrogena? Zdaj, padca estrogena preprečati ne moremo. Estrogen bo padel, to je fakt. Ja. Ko gremo v menopavzo, estrogena pač ne bo. Tako da tisto, kar moramo mi vedeti, je, zakaj, čemu nam je estrogen služil, in iz tega ven je treba potem najti rešitve, s čem ga nekako nadomestiti.
tisto, kar bi ženska mogla narediti, in tukaj govoriva ne takrat, ko je že voda v grlu teče, se pravi 48+. To je pri 35-40 je treba resno spreminjati življenjski slog. Strateško, ja. In potem mi dostikrat rečejo, zdaj imajo takrat večinoma ženske šele otroke, nič hudega. Tudi za nosila bo lažje, če bo to naredila. Se pravi, to investicija za vse. Za otroka, ki ga še načrtuje, ali pa za pomenopavzo. In nekako so tako 3 področja. Eno je definitivno prehrana, drugo je telesna aktivnost in tretjo je spanje in v bistvu to, da se zavedaš, da pač se v življenju moraš daj tudi spočiti. Še manj, da najtežji. Malo večino, odvisen tega, ko si vzgojen, ko si narejen, ampak zame osebno je bil ta najtežji. Ja. Zdaj, kar se tiče prehrane, Sarah Berry je ena profesorica iz angleške univerze iz Londona, ona tako lepo pove, da v bistvu, če bi ukinili procesirano hrano, smo naredili že vse, čisto vse ostalo je optimizacija in to je res. In ko se enkrat lotiš tega, vidiš, koliko je to v bistvu težko. Ko pa nehaš to jest, si pa po enih 3 tednih tako hvaležen, ker se tudi če nič drugega ne spremeniš, resnično boljš počutiš. Zdaj, procesirana hrana, to je v bistvu tista hrana, ki ima, če zelo posplošim, dolg rok trajanja, kjer je noter, ko prebereš deklaracijo, itak puno razumeš, čist predolga je, ponavadi ima neke zelo specifične, močne okuse. To so v bistvu vsi izdelki. Tisto, kar se moramo navaditi, je to, da kupujemo živila in potem izdelek naredimo sami. Zmeraj je boljš kupiti brokoli, kakor da kupaš brokolijevo juhico z vrečke. To je tisto najbolj ena taka predstavitev tega. Ena od definicij, ki sem jih prebral za procesirano, je, da če babica ne prepoznala te hrane, tam je tudi všeč, ja. Ni dober, ne. Ta je tudi v redu, ja. Skratka, treba se iti na to, da kupujemo živila, ne pa narejene izdelke. Žal tukaj odpadejo tudi vsi pač rogljički, mafini in vse pač te stvari, čipsi, smoki, hitra hrana, pač to ne gre. Zaradi tega, ker je noter toliko raznih toksinov, emulgatorjev, konzervansov, barvil, ki so vsi v bistvu zelo vnetno delujejo na telo. In zdaj, če mi vemo, da nam estrogen pada, ki je močen protivneten dejavnik, pol boh ne daj, da še dodatno nekaj, kar nam bo vnetje v telesu povzročalo, uživamo. Tako da to je osnovna stvar. Treba je dati stran procesirano hrano. Ta drugo je, da je treba definitivno zmanjšati vnos rafineriranega sladkorja. Nekako je po priporočilih 25 gramov dnevno. Jaz rajš rečem nič, ker na unih 25 prideš tik-tak. To ne pomeni, da ne ješ nobenega sladkorja, seveda, da ga, ampak je treba premisliti, kakšnega, kjerga in kdaj. Ampak dodanega sladkorja pa pač ni več. Tretja zadeva je vnos proteinov. To je pomemben, na to se bom navezala še pol pri telesni aktivnosti. Tle gre za to, da pač moramo skrbeti za ohranjanje oziroma za pridobivanje mišične mase in proteini so pač tukaj ključni. Nekako naj bi ženska zaužila 70 gramov proteinov dnevno. Jaz nisem pristaš tega, da imaš neke tabelce pa aplikacije, pa pol se števaš, pa množiš, ker tukaj se hitro zgubiš, ampak je samo to, da si mogoče enkrat pogledaš, kaj so tista živila, ki imajo proteinov veliko, ker to niso samo piščančja, prsa pa jajček, ampak je lahko še marsikaj drugega, lahko so stročnice, lahko je čičarika je krasna, marsikaj oreščki so, in da si samo narediš en tak nov seznam, kje proteini so, zaradi tega, da ko greš naslednjič v trgovino, da mogoče kaj novega kupaš, in da je potem, da so proteini prisotni v vsakem obroku. Četrta stvar, ki je zelo pomembna, so vlaknine. Vlaknine so v bistvu snovi, ki so prisotne v hrani rastlinskega izvora, se pravi sadje, zelenjava, oreščki, in so načeloma težje prebavljive, kar je super.
Za tiste ženske, ki so že proti jabolčku, ki niso več hruške, so vlaknine v bistvu dobre že samo iz tega, ker hitrejš nam bojo dale občutek sitosti, ker se dlje časa zadržijo v želodcu, hkrati pa potem, ko bo hrana začela potvati po črevesju, bo pa ta prehod hitrejši. Kar pomeni, da tudi če bo zraven neka banana ali pa nekaj, ki ima veliko ogljikovih hidratov, bo absorpcija nižja. Se pravi, bo dvig cukra v krvi manjši. Ker to je tisto, k čemur moramo stremeti, in sicer, da imamo čim bolj stabilen sladkor v krvi. A ne? Vlaknine so hkrati fantastične tudi zaradi tega, ker zelo lepo skrbijo za naš mikrobiom. Mikrobiom so v bistvu vsi mikroorganizmi, ki živijo v našem črevesju, vse obstaja tudi mikrobiom na koži pa v nožnici, ampak taka je v črevesju v bistvu fantastičen, zato ker je v bistvu ena ogromna kemijska tovarna in res vpliva pač na cel telo. Tudi vedno več se govori o tem, da je v bistvu ta craving po sladkem, nimam lepega slovenskega izraza za craving, nenadna, neustavljiva želja, Hrepenenje, Tako, ta sla po sladkem dejansko izhaja iz tega, katere bakterije imaš v črevesju. In če jih ustrezno zamenjaš, potem se ti ungar ogljička tudi luštalna več, kar bi bilo vrhunsko. A ne? In vlaknine so tiste, ki bojo nahranile te bakterije, ki bojo črevesje delalo zdravo. Poleg vlaknin je za zdrav mikrobiom pomembna tudi fermentirana hrana. Tu so vsi, se pravi, kisla repa, kislo zelje, kambuča, sirotka, kefir, olive, v končni fazi tudi deci kaberneja, se je to pač, če ostanemo pri deci, je to fermentirano, en deci ne bo nič hudega naredil. To pri prehrani, jaz mislim, da če smo to uspeli narediti, je to fantastično. Nekako se jaz držim še tega principa. Zelo se zdaj veliko govori o tem prekinitvenem postu. Študije, kar se tiče prekinitvenega posta, so bile večinoma delane na moških, tako da na moških imajo res dober učink. Pri ženskah pa dejansko moram reči, da še ne vemo. A ne? Jaz mislim, da mora vsaka ženska zase videti, kaj ustreza, kaj ne. Nekako se mi zdi pa vsem prav, da se držiš principa, da je med zadnjim obrokom v dnevu in prvim v naslednjem vsaj 12 ur, nekako iz tega, ker se v 8 ur porabi glukoza in potem v naslednjih 4, kar je pol 12 ur, se začnejo tvoriti ketoni. Tako da to je en ta princip, ampak jaz mislim, da tu ni treba delati neke hude znanosti, ni treba zelo komplicirati, dajmo stran procesirano hrano, dajmo stran sladkor, pa probamo strmeti k temu, da je v vsakem obroku protein in da začneš obrok z vlakninami. Kar pomeni nedeljsko kosilo, najprej radiček s fižolom, pa tenstan s pa govedino. Ker v bistvu, če boš, solata bo naredila neko polnost, se pravi, bo tudi unga pol manj, hkrati pa užitek ne ostane. A ne? Sara Berry tako lepo reče, da če je ena hrana toliko zdrava, da ni več okusna, potem sploh ni več zdrava. In meni se zdi, da to en princip mora biti. Ker ti neki užitki v življenju pač morajo ostati. Ja. In ne moreš ti v luči tega, da boš živel srečno in aktivno starost, si uničiti vse gušte, ki jih imaš pri 40, 50. Ne, tlej treba biti pač pameten. Ne? In isto je potem pri telesni aktivnosti. Telesna aktivnost je pač zelo pomembna. Zaradi tega, ker to, kar je naš cilj, ni to, da bomo šle lepe julija na morje. Naš cilj je to, da bomo pri 70 lahko igrale fuzbal s svojimi vnuki, da bomo šle lahko mirno po stopnicah z 2 vrečkama iz štacune ali pa stržence. In da v bistvu tako, in da te ne bo strah, ko bo minimalna poledica, da če padeš, da boš v kolk. Mene je šokiral podatek, ker sem mislila, da velja samo za Ameriko, pa je potem profesor Kocjan, ki je predaval zdaj na tem kongresu, ko smo ga imeli, rekel, da je v Sloveniji popolnoma enako. On je endokrinolog in se z osteoporozo ukvarja. In če si ženska po 65. letu zlomi kolk, ima 20% tveganje, da umre v naslednjem letu. Ne zaradi operacije pa tega, ampak zaradi vsega, kar ji sledi. Kar pomeni, mi si kolka zlomiti ne smemo in
koliko se namo zlomile, če bomo imeli kvalitetne kosti in mišice, ki jih bojo držale skup, če bomo primerno razgibane in gibljive. Tako je. A ne? To pomeni, da more ženska, če nima primerne mišične mase pri 35, je to ta zadnji čas, da začne resno razmišljati o tem in delati v tej smeri, ker je tudi jasno dokazano, da je količina mišične mase v telesni sestavi direktno povezana v bistvu z dolgoživostjo in z vsemi tveganji za kronične bolezni. A ne? To pomeni, da je treba trenirati z utežmi 2 do 3 tedensko, če pa nikoli v življenju nismo dvigali ene uteži, je pa pač začneš z lastno maso, s telesno težo, a ne, in potem, ko nekako lahko narediš 15 ponovitev katerekoli vaje, ker je treba vse mišične skupine vključiti in so ti ta zadnje 3 ponovitve še čisto enostavne, takrat je treba neko kilažo dodati. In to je tisti cilj. Treba je pa vključevati pač vse mišične skupine, ker je čisto vse važno. Tako, kot ste prej rekel, pri gibljivosti, isto pri ravnotežju, ti moraš imeti močan hrbet, močan moraš imeti trebušne, vse moraš imeti močno. Tle ne gre za to, da si lepa, tle gre za to, da si močna. A ne? Tako da pri telesni aktivnosti je ključna, se pravi, vadba z utežmi, zato da imamo primerno mišično maso, hkrati pa z vsemi temi nekimi poskoki, z aktivacijo v bistvu tetiv, preko katerih se mišica veže na kost, ti v bistvu daš možganu signal, ona še rab močne kosti. Zdaj ni več estrogena, ki bo nekako balansiral razgradno in izgradno, zdaj rabiš v bistvu ti direkten stimulus na kost, zato da bo. In to že dolgo vemo in se mi zdi fantastično, da so v določenih DSO-jih, se pravi domovih za starejše, začeli izvajati telovadbo z oskrbovankami, z neko minimalno obremenitvijo. Fantastičen. To pa seveda vaj za gibljivost in za ravnotežje. Zelo je popularno, da imaš ono pametno uro pa 10.000 korakov, zato se mi tle zdi pomemben, da poudarim to. Vedno bolj se kaže, da ja, je pomembnih 10.000 korakov dnevno, ampak v smislu nekega preventive kroničnih bolezni je bistveno boljš, da teh 10.000 korakov razbiješ v etape. Če imaš neko zelo sedeče delo, se svetuje, da nekako na 30 minut si vzameš 2 minute, pa ne rabiš laufati po stopnicah, samo da greš malo sem in tja. Se pravi, da si teh 10.000 korakov v etape razbijaš, ker je tudi iz stališča neke regulacije stresa. A ne? Če ti zdaj cel dan sediš in potem prideš domov in skuhaš kosil in preveriš, če so otroci se zrihtali, a je bil pes sprehojen, a imajo ribe svežo vodo, pa je pa ura 8 zvečer, ti pogledaš 1192, se pravi 8800 pa neki, puf pa na duh imaš hoditi. Ni okej. A ne? Treba je to narediti lepo, zlagoma v etapah. In tudi, če ženska načeloma ni nek športen tip, ne, da ni bila vzgojena ali pa da ni gor zrasla športom, sprehod je okej, ampak dajmo ga saj narediti, da je strukturiran, v smislu, da je vsaj en del sprehoda v breg, da je nekako ves čas sprehoda nekje v coni 2, rečemo. To pomeni, to je tista obremenitev, pri kateri se še kumi pogovarjaš. To. Tako je tudi, se mi zdi, kar velik problem. Lani sem gledal, kako, mislim, da bo na 24 ur, koliko je vedno manj stanovanj s kuhno, ne? Ali pa da so kuhne vedno manjše v stanovanjih. In tudi glih zdaj pišem en učbenik, pa sem hotel noter dati eno prispodobo o delovanju po žensko, na ženski način skozi kuhanje. Ne? Jaz sem pa to poslal parim ženskam, da mi povejo, kaj mislijo o prispodobi, pa so me vse odgovorile, da kuhanje danes velja za nek tak dejavnost, ki je slabšalna, ki ne vidijo ženske kot pozitivno, da kuhajo. Mogoče ste pa slab vzorc zbral, ker jaz še zmeraj, mislim, meni je kuhanje neki, če grem lahko malo na oseben nivo, takrat, ko imam najbolj krizo, so v bistvu 3 stvari. Ali bom šla teč, hoditi, ali bom šla kuhati, ali bom šla peč, ali bom šla pa brati.
3 stvari. A ne? Ta peč pa kuhajte skupaj. Tako da ne, jaz mislim, da je kuhanje, pa predvsem, če pa gledam na mlajše generacije, ne vem, koliko so bile one stare, jaz na primer zdaj, če gledam mojo nečakinjo, pa njenega partnerja, se mi zdi, da zelo uživata v kuhariji in sem zelo vesela, tako da jaz mislim, da to, a ne. No, navajam se na tisk, ker ste prej razlagala, da čim manj procesirane hrane. A ja, to, ja. To pa pomeni, da si pač več časa nameniš pripravi hrane, ne? Ali pa da ne ješ zunaj. Ne? In v velikih mestih recimo je to, da jejo zunaj zelo razširjeno. Ne? In verjetno je tudi zaradi tega pol vedno manj časa so ljudje v kuhnah, pa rabijo vedno manjše kuhne, ne? Ker vedno manj kuhajo, ne? In pol imaš takoj problem. Hodil sem povedati, da neko v povprečju ljudje sprejmejo to priročnost procesirane hrane. Ne. Ja, seveda pa je temu primerno pol tudi bolj škodljiva. Ne. S tem se jaz zdaj veliko ukvarjam, zato ker ne vem, a jaz živim v nekem balončku in pol v okviru tega balona si delam neko presek celoten pač populacije, pa si je ne moreš, pol nekako vedno vključujem ženske, ki jih srečujem v ambulanti, pa res delam v različnih okoljih, a ne, kaj ne vem, Idrija, pa Ljubljana, pa Jesenice. Tako da in so razlike, a ne, in jaz še zmeraj toliko sem optimist, da verjamem, da še vedno ljudje kuhajo in tudi se mi zdi, da so mlajše generacije vedno bolj ozaveščene, bistveno bolj, kot smo bili mi. A ne, koliko je v bistvu to pomemben. Tudi če gledam kakšne mlajše sodelavke, ki so začele že kar nekaj časa nazaj v tupperwarečkih si sabo za jesti. No, mi smo vedno naročali, sem bila dežurna, je bilo vprašanje, samo bo Kitajc, ali bo pica, ali pa čevapi, a ne. Kaj drugega ni bilo. In tudi, na primer, zdaj, ko sem one pa ne. One so si pa velikrat nosile v tupperwarečkih sabo, a ne. In meni se zdi to fantastičen. Tako da jaz mislim, da upanje definitivno je. Ja, je pa res, da zdaj, ko sem spet začela delati v Ljubljani in kdaj se mi zgodi, da imam zjutraj eno ambulanto, pa popoldne drugo, jaz ne vem, kam bi šla jesti. Resnično ne vem. Se globoko opravičujem, če kdo ve, pa ima ful dobro ponudbo, dajte se mi javiti, bom vesela, ampak jaz res ne vem, kam bi šla jesti. Ker jaz sem toliko navajena na to, da kuham sama, tudi svoj vrt imam, svoje čebele imam, pač, a ne, in meni je to... Je to že umetnost časovno vse porihtati, ne? To je vaš primer, če go vzamem, ne? Ja, je umetnost, če bi hotela vsakič si vzeti od doma pripravljen obrok pač v službo, je. Ampak tukaj je mogoče ne čisto direktna povezava, ampak če bova šla naprej na to, na spanje pa na počitek, a ne, tako kot si, na primer, telo vzame sam potem počitek, če si ga ti nisi prej, a ne, in to običajno v najbolj neprimernem času, je to čisto isto. Se pravi, jaz si zdaj ne bom vzela časa za to, da si bom v svoj kovinsko posodico naštimala nekaj pametnega za jesti, po me bo pa infarkt, si bom pa mogla ga vzeti, a ne. In to je v bistvu, strateško razmišljanje. Ampak to so pol te stvari, teh stvari hitrih rešitev, a ne, ker se mi zdi, da so danes zelo in pa moderne in kar nekako vsi mislijo. Se sanuja, ne. Ker se realno, če gledaš, koliko boš recimo priporočal, da večera ne bi bila nek večji obrok, ne. Večina ljudi pa pride domov iz služb, ne, pa imajo prvi skupen obrok glih večerjo, ne? Jaz pa tle sicer nisem nutricionist, pa nisem dietetik, pa nisem, ampak jaz mislim, da ta večerja, a ne, je lahko glavni obrok. In tudi, sam je pač odvisno, kakšen je, a ne. Če si ga ti sestaviš z vlakninami in z enimi proteini, če greva, ne vem, tukaj govorim, ne vem, v neki veliki solati z popečenim piščancem in semeni, potem se mi zdi, da ni tle nobene težave, če je to pač proti večeru, a ne. Tako da gre za to, da moraš pač pametno pristopati k zdravemu načinu življenja, ki ti hkrati bo omogočal dolgotrajno kvaliteto, hkrati pa tisto, kar sem že prej govorila, une male užitke tukaj in zdaj. A ne, tako da tle je treba en ta balans najti. In
če grem nazaj na korake pa na sprehode, eden od zelo takih fajn stvari, ki se mi zdi, da bi se jih ženske mogle posluževati, je večerni sprehod. Ker ta tretja zadeva, se pravi od prehrane, telesne aktivnosti, greva na spanje. Pri spanju je zelo pomemben, da greš ti s čim bolj prazno glavo spat. Ja. In v čim bolj hladen prostor. Kar pomeni, odpreti okna, kovtar ven, sicer če si nekje v centru Ljubljane, naš kovtra ven, da jako ti v posmogu smrdel, ampak jaz to na Zaplani si lahko prvošam in sem ful hvaležna za to. In potem na sprehod. Za 15 minut, brez telefona, brez ničesar, če je partner tak, da te ne bo obremenil v tej tvoji hoji, ne gre s tabo, ali pa kdo od otrok, vse okej, samo da bo to nekaj, ki bo na nek način sproščujoče, hkrati pa namenjeno evalvaciji današnjega dneva. Zaradi tega, da se v bistvu ta razmislek, kaj sem danes naredila, kaj imam jutri, ne prenese na takrat, ko si že v postelji. A ne? Da v bistvu pol, ko prideš domov, spalnica se je zluftala, kovtar je mrzel ratu, jaz sem si spucala glavo in zdaj grem lahko spat. Hkrati pa še telefon doma vstal, se pravi nekako imam uno urco pred spanjem, brez telefona, brez ekranov. In to bo lahko zelo ključno in lepo vplivalo na to, da bomo bolj kvalitetno spali. Še ena stvar je mogoče so luči, ki je pomemben, da jih postopno znižuješ, kar pomeni, da nismo kot novoletna jelka, pa vse naenkrat ugasne, tako kot zdajle, ja. Ampak da se postopno pač pritaji svetloba. In to, da se naredi ta neka higiena spanja v smislu hodimo spat približno na isto uro vsak dan, in to velja tudi za vikende. A ne? In to se res obrestuje, to je nekaj, kar se natrenira, to je nekaj, kar je meni dalo materinstvo in sem ful hvaležna, zato ker sem začela dejansko hoditi spat z otrokom. Jaz sem pol sicer še brala, postopno sem šla spat in to je ena rutina, ki jo imam, ki mislim, da me je v bistvu rešila, no. Ker nisem imela ne hrane, ne stresa porihtanega, ampak spanje sem pa imela. In to je zelo, zelo pomembno. To so neke te 3 stvari, v kjer ženska mora vložiti. Tudi zdajle smo natrošili polh enih stvari. Ni treba se zaleteti pa vse naenkrat, a ne. Ampak dajmo pogledati pri sebi, kaj je tisto, kar me najbolj baše in tle bom začela. In kaj lahko spremenimo, ne, v določenem trenutku? Jaz mislim, da lahko vse, a ne, ampak dajmo postopno, a ne, drugače da se pa vse, po mojem. Kak pa pol, tako ko smo prej govorila o pomembnosti zavedanja o menopavzi na delovnem mestu ali pa v delovnem okolju, kak je pa v družinskem okolju, partnerskem odnosu? Pri partnerskem odnosu se meni zdi, da je tle zelo pomembna ta komunikacija, zato da se oba zavedata, jaz sem zdaj tukaj, tudi sama sebe iščem na nek način, ker se spreminjam zaradi obdobja, v katerem sem, in da v bistvu pride do ene take komunikacije, če je že prej ni bilo, da je vsaj zdaj. Zaradi tega, da en drugega razumeta, ker tudi po drugi strani, če grem zelo konkretno, neka moška želja po spolnosti, a ne, je nekaj, kar je popolnoma razumljivo. Hkrati je pa ženska, ki jo pa boli, ker je odnos ni več prijeten in z vsemi stvarmi, ki se ji tudi v glavi dogajajo, ni pri stvari, a ne, libido gre res zelo, zelo dol. Tako da, in se mi zdi, da če je to nekaj, kar se skomunicira, je to v bistvu taka dobra naložba za odnos za naprej, kakor da ženska po ta starem zobe stisne, pa v bistvu vseeno odnos mata. Skratka, ona trpi, preda se mu na način, ki ni primeren, on misli, da je vse okej, skomunicirala, nista pa ničesar. A ne, tako da tle se mi zdi, sploh ta spolnost je nekaj, o čemer bi se mogli pari v tem obdobju bistveno več pogovarjati, in tudi te spremembe, ki so, a ne, ker če smo ženske v tem rodnem obdobju, če se nam je možgan tako naštimil, da bomo skrbele za druge. Hvala Bogu, narava je tako naredila, zato da poskrbimo za svojega otroka, pa malo postran še pa za moža, ne. In jih v bistvu vse skupaj razvadaš, a ne. Navajeni so, da mama bo vedno vse porihtala. Pa prideš ti v čas, ki bi bilo pa super, da bi pa lahko imela več časa zase, da bi postopno lahko svojo kreativnost začela izražati in so
lahko vsi člani družine, največkrat pa partner, šokirani, da kaj pa je zdaj to. A zdaj začela pa na jogo hoditi ta dej. A ne? Manjka, ne? A ne? Čuden je, zato ker prej nikoli nisi, ker je bilo pač skozi nekako pričakovano, da si tu in narediš stvari. In jaz mislim, da so tudi to stvari, ki jih lahko s komunikacijo lepo rešiš, a ne? Da pač se sporazumeta v smislu, lej, toliko pa toliko časa sem vlagala v to najino družino, v našo družino, jaz rabim zdaj še zase nekaj narediti in to bom naredila zato, da bomo potem mi vsi skupaj boljši, a ne? In To je pač moj pogled, ampak zdaj sem šla čisto iz svojega področja. No, povem. Kak je pa, glede na to, da imate tudi ambulanto, ne, prav za to področje, kako danes obravnavamo, kaj opažate pri pacientkah, s katerimi delate? Ja, Kako se nosijo s tem in koliko uspešno si znajo pomagati z vsemi temi dognanji pa informacijami, ki jih dobijo, da zmanjšujejo breme tega procesa? To je vprašanje, po mojem, za čez 1-2 leti. Aha, Zaradi tega, ker je še toliko frišno. Ker jaz sem v bistvu s to ambulanto začela v novembru, tako da v bistvu še niti ta prve na kontrolo niso prišle. Vidim bomo pa pa tako rekli, čemu stremite, oziroma čemu se nadejate, kaj želite doseči na tak način? Kak je željen rezultat vlaganja časa vašega? Prvo je to, da bi želela ženske v bistvu seznaniti s tem, kaj se jim sploh dogaja. Da jim razložim, da niso nore, da se jim ne meša, da je to nekaj popolnoma naravnega, kar se z njo dogaja. In da s tem, ko bo sama nekaj naredila zase, na katerem koli področju, bo v končni fazi prišla na boljš, kot je bila. A ne? Ker marsikera ženska ima tudi velike težave med menstrualnimi ciklusi. Mogoče ima težavo s tem, da bi želela imeti nek primeren način kontracepcije, pa ga ne najde, ker ji tabletke ne ustrezajo, ker ji maternični vložek ne ustreza, ker kondomi ne paše. In potem prideš ti v menopavzo, v postmenopavzo in ni več te skrbi. Se pravi, je polhan enih stvari, ki jih lahko vidimo, da jih bo postmenopavza prenesla kot pozitivne. In to je tisto, kar se mi zdi, da je najbolj pomemben, da jim dam. Hkrati pa seveda, da jim dam ta prave informacije, kaj je da je pomembno, da zdajle naredijo in da če to ne bo pomagalo, da je še vedno opcija hormonska nadomestna terapija. A ne? Ampak tako kot pri vseh ostalih stvareh, jaz gledam, da mora najprej človek, oziroma primerno bi bilo, da bi najprej človek sam naredil nekaj, ne pa da v bistvu vse narobe delaš, pa zdravilo vzameš. Ja, seveda, ker ti sploh ne rešuješ vzroka, ne? Ja. Kakšna pa je vloga hormonske nadomestne terapije? Pri hormonski nadomestni terapiji je v bistvu ena taka dilema, ki jo jaz še vedno imam. In sicer res je učinkovita, večini žensk zelo lepo pomaga. Tudi danes vemo, da je razlogov, zakaj je ne bi pisali, zelo malo. Hkrati vemo, da uporaba hormonske nadomestne terapije v pravem časovnem obdobju, to pomeni pred nastopom menopavze in vsaj 10 let po, preko 10 let po, menopavzi, da je varna in super. In učinek, če izvzamemo zmanjševanje simptomov, je to, da se za 50% zniža tveganje za vse kardiovaskularne bolezni in za 30% smrtnost zaradi katerekoli bolezni. Osteoporozo lahko praktično popolnoma preprečiš. In iz tega ven, ko enkrat to veš, se ti zdi, zakaj pa napišemo vsem. Ja. A ne? Ampak tle sem jaz pa vsem tako, da gledam, ker ni naravno. A ne? Če je narava naredila tako, da imamo mi estrogen do svojega 55. leta, potem verjetno je tako že okej. Ampak je pa tle treba vedeti, mogoče marsikdo se s to mojo izjavo zdajle na ostrinju, to prejšnjo, ampak tle pa treba vedeti to, da smo z načinom življenja, ki ga imamo, toliko spremenili naš telo in žal, jaz verjamem, da ne samo našega, ampak tudi
telesa naših otrok, ker tle epigenetika vsem po moje dela, da jo bomo po mojem ženske vedno bolj rabile. Saj ženske zahodnega sveta, tega striktno mestnega, a ne? Zato, ker je vnos teh toksinov, takšnih in drugačnih, ta load, ki ga že imamo, prevelik, da marsikera, tudi če bo zelo pridna pri upoštevanju teh 3 ključnih stvari, bo še vedno težave imela. Ker če gledava neke gospe iz nekih bolj ruralnih področji, ali pa če gledamo še dlje v smislu neka plemena, ki danes živijo, oni imajo isti čas, ko grejo v menopavzo, pa praktično nič simptomov. In v bistvu gre za to, da je vnos ostalih motilcev toliko nižji, ker jaz vsem verjamem, da je narava pametna. Ona ne bi naredila nekaj, da bomo pol me pa 30 let trpele. Ja. Se pravi, smo me naredile nekaj narobe delamo, da so potem, ali pa mi nasplošno, vsi skupaj, hvala, da je pač zdaj te težave so. In iz tukaj izhaja pol ta poudarek procesirane hrane, ker jaz pač res sveto verjamem, da je hrana ključna težava, no. Obstaja več različnih vrst nadomestne hormonske terapije? Ali? Pri hormonski nadomestni terapiji jo kot prvo lahko deliva na sistemsko pa lokalno. Lokalna je namenjena v bistvu zdravljenju oziroma preprečevanju tega genitourinarnega sindroma. To pomeni atrofije nožnic, se pravi stanjšanje sluznice v nožnici, ki privede do pekočega občutka, srbečice in predvsem bolečih spolnih odnosov in hkrati pogostejšega uriniranja, pogostejših vnetij sečnega mehurja. Tukaj gre v bistvu za lokalno apliciranje estrogena v nožnico. Imamo v obliki tabletk in kreme. Zdajle trenutno kreme ni na tržišču, ampak mislim, da bo prišla nazaj. Ta terapija je popolnoma varna, nima nobenih kontraindikacij, razen neopredeljena krvavitev iz rodil. Se pravijo, lahko uporabljajo tudi tiste ženske, ki so prebolelo hormonsko odvisnega raka, ker deluje lokalno. Potem imava pa to sistemsko terapijo, pri kateri je zelo važno vedeti, a ženska ima maternico ali je nima, zaradi tega, ker če ženska ima maternico, potem ne smeš nadomeščati samo estrogena, ampak moraš dati nujno zraven še progesteron, ki bo v bistvu ščitil maternico, da se sluznica v maternici ne bo rakavo spremenila. Tiste, ki pa maternice nimajo, in pa lahko samo estrogen daješ. Včasih smo večinoma uporabljali tabletke, pri tabletkah je problem v tem, karkoli pojemo, je prvi prehod skozi jetra. In estrogen na metabolizem v jetrih deluje tako, da se vklopi v bistvu metabolizem snovi, ki vplivajo na strjevanje krvi in sicer lahko poveča tveganje za strdke v žilah. Zaradi tega zdaj tabletk skoraj ne uporabljamo več. Estrogen se dodaja preko kože, dolgo časa smo imeli samo pršilo, zdaj je na tržišču tudi gel. Ženska si ga dozira sama. Tukaj je en zelo pomembna stvar za povedati. Ni ga testa laboratorijskega, ki ti bo pokazal, a je ženska v perimenopavzi ali ne. Edina stvar, ki je to, da se moraš z njo pogovoriti, da ti pove, kakšne težave ima, da izključiš ostale bolezni, ki bi lahko imele iste simptome in znake. In tudi potem, ko uvajaš hormonsko nadomestno terapijo, nikoli ne gledaš nivoja hormona v krvi, ampak vedno v bistvu prilagajaš terapijo glede na to, koliko je ona boljš, oziroma si jo prilagaja sama. To njen občutek in njen počutje. Občutek, ja. Pa tako, kot sem rekla, tiste ženske, ki imajo maternico, morajo vedno sočasno dobivati še progesteron. So kakšne omejitve? Kdo je primeren, kdo ni? Ja, omejitve so to, kar sem že omenila. Omejitev je v bistvu nek aktiven, trenuten rak dojke, neki hormonsko odvisni raki. Včasih je bila omejitev, nenormalna krvavitev iz rodil, včasih je bila omejitev kakršnakoli anamneza, se pravi predhodna zgodovina strdkov po žilah, ampak zdaj, ko se daje estrogen preko kože, v bistvu tudi to ni več direktna kontraindikacija. Kako pa ocenjujete to prihodnost
hormonske nadomestne terapije? Prej ste rekli, da smatrate, da bo vedno bolj pomembna, ker vedno več žensk, vedno dlje časa živi, recimo tem, nenaravno. Ne? Jaz mislim, da bo zdajle prišel čas, ko bo hormonska nadomestna terapija v porastu. Zaradi tega, ker je bilo kar dolgo obdobje, ko je praktično nismo pisali. To je bilo pač to obdobje po tej slavni Women's Health Initiative študiji, v katerem je bilo prikazano, da hormonska nadomestna terapija izredno poveča tveganje za raka dojke. Danes vemo, da temu ni tako, da so bili pač rezultati narobe interpretirani. Zdaj, ko se je končno začel pač o tem spet več govoriti, ko se ženske bolj zavedajo tega, kaj vse se v bistvu da narediti, ker so zdravila drugačna, bolj varna. Jaz mislim, da bo poraba hormonske nadomestne terapije šla gor. Ampak v končni fazi pa, če spet iz tega svojega optimizma gledam, če gledam mlajše generacije, to govorim tisti, ki so zdaj 20-25, oni res drugače gledajo na svet in se mi zdi, da bojo bolj v stiku z naravo in s sabo in je mogoče pol ne bojo več robili. Ja, upam. Jaz tudi. Kako je pa na splošno stanje, če greva na Slovenijo, vezano na ta področje hormonske nadomestne terapije? Jaz mislim, da se počasi stvari spreminjajo, zaradi tega, ker tudi končno so se začela neka malo bolj konkretna izobraževanja na to temo. Lani je bila šola menopavze za, mislim, da za specializante, letos sta bili že 2 izobraževanji na to temo, tako da se je začelo tudi v strokovnih krogih bistveno več o tem govoriti. Še vedno moram reči, da saj k meni v ambulanto prihajajo ženske, ki niso dobile nekih pravih informacij, niso dobile nekih pravih odgovorov na svoje vprašanja, ampak jaz sem prepričana, da se bo to spremenilo. Ja, upam. Ker tudi jaz, ko sem se pripravljal na podcast, je bilo, kar ko sem prebral, je bilo vedno ta poudarek za povečano verjetnost rakavih obolenj. Ne? Ja. Na novejših, recimo, teh novicah ali pa člankih, ne? In pa če nekdo to bere, ali pa če ženska to gre brati, valjda, da bo pa rekla, da to pa ne bi, ne. In zdaj, če se to počasi obrača, ne. Ja. To so v bistvu ene stvari, ki so še vedno zelo zakoreninjene in je pač potrebno nekaj časa, da pač obrazložiš na ta prav način, a ne, ker vseeno je pa treba vedeti, da vsako zdravilo, ki ga jemlješ, ima določena tveganja, a ne, in vseeno obstaja neko splošno tveganje za raka dojke. In s tem, ko je bila zdaj taka etiketa hormonski nadomestni terapiji dana, da povzroča raka dojke, se bo sigurno našla nekoč ena, ki bo raka dojke dobila in je imela hormonsko nadomestno terapijo. In se mi zdi, da ga ni človeka, ki bo rekel, to je pa mogoče neko tvoje tveganje, ki si ga imela odprej, ampak a ne, bo problem v hormonih. Tako da tle mora biti tudi za nek a ne, pač sprejmeš neko odgovornost kot zdravnik, ko to predpišeš, moraš imeti pač neko znanje, moraš vedeti, kaj je prav, kaj ne, ampak jaz mislim, da je relativno varna, no. Tako kot so vsa zdravila. Če se da, da si brez, je super. Vedno boljš, ne, ja. Ja. Koliko je pa takšnih ambulant, ko je vaša v Sloveniji? Na splošno, kam se lahko ljudje, ženske obrnejo? Jaz mislim, da je prvi korak, kamor bi se ženska obrnila, bi mogel biti njen zbrani ginekolog. Ker je vsak ginekolog dolžan to vedeti in obrazložiti. Koliko je pa takih ambulant, pa ne prav dosti. Ja. Koliko je pa tudi ta problem, ki je vedno manj ali pa vedno težje imeti ginekologa? Ja, dostopnost do ginekologov je v bistvu odvisna od tega, od delov Slovenije, ampak se mi zdi, da je to ena druga tema, to, da se je niti ne bi dotikala. Okay. Kak pa nasplošno bi spravil osnovni nasvet ženskam, ki
želijo spremeniti ta del sebe ali pa to, kar jih čaka, če so zdaj še v tisti fazi, da so stare recimo 35 let, ko to poslušajo. Osnovni nasvet bi bil, da naj se ne poskušajo spreminjati, da so super take, kot so, da naj se samega prehoda v menopavzo ne bojijo in da je večina stvari absolutno v njihovih rokah. In da če bojo one skrbele zase, da bojo zdrave, aktivne, potem se nimajo česa bati. Potem lahko samo še nagor. Bi želela še kaj na koncu dodati, ker nisva povedala, niste povedala, pa bi bilo pomembno. Mogoče samo eno, čisto na kratko. Zelo veliko se pojavljajo prehranska dopolnila, namenjena lajšanju simptomov menopavze. Čisto na kratko, za zelo malo učinkovin, ki so noter, je dokazano, da lahko kaj pomagajo. Večina raziskav je narejenih za vročinske oblive, za vse ostale simptome ne. Tako da dajte narediti to, kar smo se danes pogovarjali, če pa ne pomaga, pa pojdite do svojega ginekologa, ne zapravlja denarja. In zdravja. In zdravja, tako je. Še enkrat hvala, da ste prišla in da ste tako dobro obrazložila ta proces. Tako da sem prepričan, da bo vsem, ki ga bojo poslušali, pomagal bolj razumeti, kaj se dogaja, in z večjim razumevanjem seveda tudi prihaja boljša možnost, da spremenimo vedenje, da opazimo kronične vzorce, ki nam ali koristijo, pa jih ohranimo, ali pa škodujejo, pa jih odpravljamo, spreminjamo. In s tem mislim, da je tudi namen ali pa poslanstvo tudi tega podcasta uresničen. Tako da hvala lepa. Hvala še enkrat za povabilo. Nasvidenje še za kako drugo temo v prihodnosti. Hvala, z veseljem. Vam gledalci pa prav tako želim lep preostanek dneva in lep vikend. Pa srečno.